Namesto tega brezveznega videoposnetka bi bil tu lahko vaš oglas. In tako ob 10. uri in 8 minut poglejmo, kaj pravijo policisti. Pred nami je ponovno pustni čas in z njim povezana različna pustna rajanja in zabave. Točno tako je, da bi bilo postovanje varno, policisti svetujejo. Zakon o varnosti cestnega prometa v 72. členu predpisuje, da voznik med vožnjo ne sme uporabljati opreme ali naprav na način, ki bi zmanjševala njegovo slušno ali vidno zaznavanje ali zmožnost obvladovanja vozila. Skratka, v maskah ne smete voziti avta. Sicer vas lahko oglobijo za 83,46 evra. Pri morbitnem nenadnem zaviranju ali prometni nesreči lahko razne pripomočki, kot so deli pustnih mas, palice, orodje ali ostali predmeti, ki so v kabini, poškodujejo potnik v vozilu, zato svetujejo, da pripomočke pospravite v prtljažnik vozila. Vsi tisti, ki boste sedli za volan, se vzdržite piti alkoholnih pijač in ne uživajte drugih psihoaktivnih snovi, kot so verjetno krofi in pustni vafli, in zdravil, ki zmanjšujejo sposobnosti za vožnjo. I've got no option but to sell you all for scientific experiments. Tistim, ki pa boste uživali alkoholne pijače, pa policisti svetujejo naj poskrbijo za druge, primernejše oblike prevoza na zabavo ali domov, kot so recimo metle, lauferi, ali ostala pustna zalega. V pustnem času bodo policisti poleg svojih rednih nalog izvajali tudi poostrene nadzore prometa, da bi zagotovili večjo varnost vseh udeležencev v prometu. Yeah, baby! S spoštovanjem povezanih tudi več varnostnih pojavov, ki lahko negativno vplivajo na splošno varnost in počutje državljanov. Tako na udeležence pustnih prireditev kot druge državljane opozarjajo na pomen samozaščitnega ravnanja, tako kot so to počeli včasih. Mi smo more krvi prolili za bratstvo jedinstvo. Pustni čas lahko posamezniki namreč izkoristijo za kršitve javnega reda in miru in različna kazniva dejanja, predvsem v smislu uličnega nasilja, kot so ropi in drzne tatvine. Kako me gledaš? Kako me gledaš, kak remši to? Občane policisti opozarjajo, naj bodo pri dvigovanju in prenosu denarja pozorni, ali jim kdo sledi, jih opazuje in naj ne štejejo denarja na ulici ali v gostinskih lokalih. Torbic, denarnice in dragocenosti pa ne puščajte brez nadzora, saj so lahko zelo lahek plen storilcev. Doesn't sound very good to me. Previdni bodite tudi pri odpiranju stanovanjskih vrat neznancem, še posebej, ko so doma samo starejši ljudje ali otroci. Jesus Christ! Organiziranje pustnih sprevodov pomeni za organizatorja tudi dolžnost upoštevanja zakona javnih zbiranjih, predvsem z vidika zagotavljanja reda in izvajanja ukrepov za preprečitev ogrožanja življenja in zdravja udeležencev, oviranja cestnega prometa in nedopustnega obremenjevanja okolja. Organizatorji prireditev o praznovanju pusta morajo posamezne prireditve na odprtem ali v prostorih že pred prireditvijo prijaviti na pristojni policijski postaji, za določene prireditve pa se morajo pridobiti tudi dovoljenje za prireditev. A imam lahko 5 minut miru? In že to, če ste želeli narediti legalno prireditev na prostem, ste zamudili, kajti upravna enota potrebuje vlogo najmanj 21 dni pred prireditvijo. That is a very sexist way to talk about these bitches. Frankly, my dear, I don't give a damn. Zdaj veste, kako se boste ravnali, če želite praznovati pusta. Tole pa so indici. Very randy.